tem, kako ostati z Jezusom. Kako, ka veliko ljudi tako pride, koliko ljudi se je recimo že krstil. Jaz včasih gledam te stare slike. Zdaj bih en video sestavljen za krst, ko bomo da reklamo, da še ljudi na krst povabimo iz interneta. In koliko ljudi se krsti, ampak pol jih ne vidimo več. In recimo, Bog pa hoče, da si Jezusov učenc, da pol si del cerkve, haleluja, da si del telesa Kristusa, ki raste, haleluja. Ne samo, da si nekje doma, sam zase, ampak da si v cerkvi not, haleluja, da prispevaš, da se udeluješ, haleluja. Amen. Amen. In zadnjič sem govoril v Ljubljani v 4 osnovnih udarcih, kako premagati sovražnika. In eden je, prvi udarc je molitev. Molitev je druženje z Bogom. Drugi udarc je Božja beseda. Spravo, če si samo v molitvi, pa ne poznaš besede, to ono dobro. Rabaš tudi Božjo besedo. Da tvoje življenje vse je usklajen z Božjo besedo. Božja beseda je tvoj temelj, tvoja moč. Vse filtriraš, kaj je prav Bog, kaj je prav Božja beseda. In pol boš uspešen. Tako drevo ne uvene, tudi če je puščava, ki je zasajen ob rek žive vode. Amen. In beseda je to. Moje besede so duh in življenje, je rekel Jezus. Tretja stvar je, da pričuješ o Jezusu drugim. Oziroma, da si priča. Se pravi, da tvoje življenje je priča drugim. Wow, je tako zgleda kristjan. Amen. Se pravi, prej sem bil slep, zdaj vidim. Pričovanje ima 3 točke. Kako je bilo prej, kako se je srečil z Jezusom in kako je zdaj spremenil. In četrta stvar, ne vem, kdo pomaga. Druženje. Ja, druženje je pa cerkev, da si del cerkve, haleluja. Amen. Ko hudič te bo zihar hotel iz cerkve vam spraviti. Ali ti ne bo všeč, kjero, lej, kako ima spet frizuro. Ful mi je bilo prej bolj všeč, ko je imela oranžno, pa malo zeleno. Pa še sploh mi ni pozdravilo, ker sem not prišel. Zihar ima kaj proti meni. Hudič nas hoče razdvojiti. Zato čuvimo enotnost. Amen. Amen. Naša enotnost je bolj pomembna, kot naše razlike. Amen. Amen. Ni treba, da se vsem strinjamo. Če se z mano ne strinjaš, pa je to Božja beseda. Amen. Verjem to, kar Božja beseda prav. Amen. Sploh se ti z mano ni treba strinjati. Važno, da se z Božjo besedo strinjaš. Amen. Amen. Jaz sem včeraj govoril v biblični šoli, ki imamo za Balkan. V Zagrebu sem bil. In pol mi je en človek mi je pisal ful dolgo pismo, tako koliko je bil ful navdušen, ampak tako ful ga mot, kako ne razumem, da moramo slaviti kraljico nebes še vedno. In pol, pač, kva ne mu zdaj odgovorim? Ja, kaj? Ja, ne, preučuje pismo. Haleluja. Amen. Ker sem videl, da je ful lačen in da študira Biblijo. Se, kaj, študiri Biblijo. Amen. Deli sad to, ko Božja beseda prav. Če not vidiš kakšnega apostola, da ful slavijo Marijo, haleluja. Jaz pač nisem najbolj, lahko mi pa pošlo. Deli to, kar sveto pismo pravi, amen. Ta četrti udarc, da si not v cerkvi, to ti vse pomaga, ko pol rasteš, spodbujamo se med sabo, krepimo, ko padeš, te lahko odvigne, lahko svoje darove uporabiš, haleluja, amen. Lahko izgarujemo drugega in skupaj smo močnejši, amen. Nam lahko skupaj veliko uspe. Amen. Amen. Recimo, jaz sam lahko zelo malo naredim, tako kot ti. Skupaj pa lahko ful veliko naredimo. Amen. Kaj je to? Gremo zdaj si pogledati prvi udarc. Ok, molitev. Okay. Molitev, rad bi pokazal, vsi vemo, molitev je pogovor z Bogom. Ampak v bistvu je več kot pogovor, je odnos. Ker ti lahko nič ne govoriš, redko, pa si v molitvi. Lahko samo sediš na stolu z Jezusom. Amen, lahko se, haleluja, uležeš na kauč z Jezusom. Ni nujno, da moleš spolj, pa si v molitvi. Ker, ampak nekaj se ti dogaja, ker tvoj duh z duhom komunicira. Ker Jezus, mislim, Božja beseda pravi, da smo ustvarjeni po Božji podobi. In Bog te ustvari kot duhovno bitje. Se pravi, ti imaš duha, ti, v bistvu ti si duh, ki imaš dušo in živiš v telesu. In Bog je duh in kdor se druži z Bogom, je en duh z njim, piše. In Jezus je rekel Samarijanki, pride čas, ko bojo pravi častilci, častilo očeta v duhu in resnici. Sprav, molitev je duhovni odnos, tvoje srce se poveže z Bogom. In zdaj lahko govoriš, lahko izpoveduješ stvari, lahko poslušaš Boga.
Lahko pa nič od tega, lahko pa samo on deluje na tvoje srce in naenkrat, haleluja, ruzak v tebe odpade stran, demoni zbežijo, haleluja, skrbi odpadejo in pol greš poln vere v akcijo, haleluja. In the best je, da molitev ni nekaj, kar si se naučil, ampak nekdo, s katerim si se družil danes jutri, haleluja, amen. Zato je jaz rekel, ne kar nekaj blebetati, ka molite, pa mislim, da boste uslišani in stoka ful veli govorite. Razumeš, molitev pozab, da si boš nekaj zaslužil z molitvijo. Ali pa da gledaš na uro, koliko dolg si že molil, pa se ful dobro počutiš, haleluja. Jaz, če med molitvijo gledam na uro, je zato, ker razmišljam, da nisem že preveč dolg v molitvi, da mogu še kaj delati, haleluja. In pa se bi ful pod obzorbo, da preveč molim, haleluja. Da sem poklen, da sem samo v molitvi, haleluja. To so neumnosti, haleluja. Ker molitev je tako, kot gorivo v tanku, v rezervarju, v avto. To je gorivo, to je tvoj odnos z Bogom. Jev se doskačal v puščavo, sam zato, da je malo sam. Da nima skozi gužve, pa ljudi okolo sebe. Nared si prosto, jev se rekel, pojď v svojo sobo in zapri vrata za sabo. Spremen prosto, kjer si sam z Bogom. Rad bi govoril, ja, izvoli. Ja, jaz sem še zjutraj zborim, po prvo misel ti mi je Jezus. Haleluja, wow, slava Bogu. Amen? Amen. A je tebi tudi prvo misel Jezus, David, kad se zbudiš? Amen. Amen, bravo. Haleluja. Je prvo spodin, pa mi je prvo misel Jezus. Amen, wow, ful ste duhovni. Moram se dvinati na vaš nivo. Haleluja. Kaj jaz pa najprej razmišljam, o ne, spet od nami. No, Jezus, kje si je? Te pa mladost. Ne, skos moramo biti zaljubljeni v Jezusu. Amen. Kapol, to je prava molitev. Men, najboljša definicija molitve je, da sem na randiju z Jezusom. Amen. Spravo, da sem šel z njim na randi, haleluja. Amen. A ni to čist drugače, kot, oh, moram molit. Če nam ono bom fulil problem. Ampak vsem, dajmo se pogledati tri probleme življenja, ne molitve. Se pravi, kakšno je, kjer je problemi nas lahko zadanejo, če si ne vzamemo časa za Boga. Dajmo se pogledati, prvo je, padu boš v skušnjavo. A ti veš, da ti ni treba pasti v skušnjavo sploh. Amen? To me je ful čudno, gledate. Ker cerkev skušnjavo, padamo z kaj? Dajmo se pogledati, Matej 26, 41. Matej 26, 41. Čujte in molite. Se pravi, bod budan in mol, haleluja. Da ne zajdete v skušnjavo. Se pravi, da ne padeš v skušnjavo. Duh je sicer voljan, ali meso je slabo. Se pravi, ne molitev povzroča, da bo konflikt v mojem mesu proti duhu povzročil, da bom padel v skušnjavo. In pol bom začel razmišljati napačne misli. Zakaj? Ker duh je voljan. Tvoj duh skozi hoče slaviti, molit, verjeti Bogu. Meso je pa neprenovljen del tvojega razmišljanja. To je definicija, kaj je to meso v Bibliji. Sarks, kar pomeni, se pravi, meso pa nima moči, se pravi, to je neprenovljen del tvojega uma. Se pravi, zato, ker recimo, ker si ti zjel sem v molitvi, kaj se ti dogaja? Ti si odklopil svoj neprenovljen um. Ti ne razmišljaš slabo, ti razmišljaš, wow, Bog je z mano, Bog se ti dotika, vse probleme mu predali, začneš mu več verjeti in tako naprej. In kaj se ti zgodi? Ja, ful si močnejši, haleluja. Amen. Tvoje meso nima toliko moči, haleluja. Ker si se družil z Bogom, haleluja. Jakob 5.16, ful dober citat za ljudi, ki so del zdrave cerkve, je ta citat. Jakob 5.16. Izpovedujte torej drug drugemu grehe in molite drug za drugega, da ozdravite. Mnogo zmore goreča molitev pravičnega.
Se pravi, spet vidim, vidimo tukaj, recimo, mnogo zmore, tukaj ta cena, mnogo zmore, goreča molitva pravičnega pomeni, pravičen je vsak, kdor verjame v Jezusa. To je prva točka. Ko se ti zaveš, da si Božja pravičnost, bo ful velika moč v tvoji molitvi. Recimo, če ti vedno moliš pod krivdo in razmišljaš, koliko si ti za nič kristjan, koliko si ful neuspešen kristjan, koliko vprašanje, če Bog sploh te posluša zdaj, ker si toliko za nič. Pol bo težko tvoja molitev goreča, pa težko bo ful velik zmogla, ker tukaj prav molitev pravičnega naredi veliko moč dostopno. Se pravi, ko ti veš, da si pravičen, imaš ful dostop do velike moči v molitvi. Ti pol, ko nekaj moliš, veš, da se bo zgodilo. Amen. Zato, ko veš, da si pravičen. Pravičen si pa zato, ker veš, da Jezus plača ceno za tvoje grehe. In tukaj prav, zato piše, molite drug za drugega, haleluja. Amen. In pol, če imaš okoli sebe 3-4 prijatelje, ki verjamajo v Jezusa, jim lahko poveš, čez kaj greš, haleluja, ne molijo zate. In je spet ful moč v tem, haleluja. To je spet ful power, haleluja. Da lahko, ker karkoli, če skrkol greš, je dobro, da imaš koga, ki mu lahko veš, pa da skupi molta, haleluja. Amen. To je spet full power, haleluja. Se rešiš se skušnjave, haleluja. Dajmo si pogledati drugo v treh stvari. Primankljaje. Dostkrat padamo v pomankanje, zato, ker ne molimo, haleluja. Kje to piše? Jakob 4.2. Želite, a nimate, morite in želite zavidno, a ne morete doseči. Borite se in vojskujete. In pa naprej pravim, nimate, ker ne prosite. Haleluja. Nam je včasih ful pod častjo prositi nekaj Boga. In hočemo vse sami narediti. In pol, ko nam ne uspe, in ko nič več ne gre, pol pa začnemo moliti. Etko, doskrat molitva na mas, da bi bila inicijacija vsadzega delovanja je doskrat molitev klic v stiski, a je tako, urgenca, SOS molitev. Narok, spod do SOS-a ni treba, da pride. Amen. Bog hoče, da vse delaš izven iz molitve. Od duhovni oče od Ešlja, ko sem imel priložnost en teden biti z njim, je rekel, Klemen, jaz sem vedno vsaj 6 mesecev vnaprej živim. So, kako to 6 mesecev? Prav, ja jaz to, ko zdaj živim, sem že pred 6 meseci v odmoru. Jaz sem že 6 mesecev naprej že molim, kaj vse bom delal, kakje bom. In to mi je razlagal med tem, ko mi je pomagal posodo pomivati. Sem se vlavo, je. To je pa John Wayne, to prav. Tako je zgledal, kot John Wayne. In pa on me je tako učil, kako graditi v duhu. In pol kako v molitvi v bistvu lahko izgrajuješ stvari v obstoju. Moliš v jezikih, predstavljaš vseeno stvar in pol jo izpoveduješ v obstoju. Prej se zgodi. Se pravi, ni narobe, da prosiš Boga za stvari, ki jih rabiš, ki so del Božje volje za tvoje življenje. Narobe je, če ne komuniciraš z Bogom, glede stvari in vse delaš sam. To je narobe. Amen. Ko pol vse delaš sama. Dajmo Boga vključiti v cerkvo. Haleluja. Zakaj ne bi najmanjša stvar, ko delaš še z njim skupaj delo? Amen. Tudi, če je ful, taka zemaljska stvar, nepomembna stvar v duhovnem svetu, za Boga ni nepomembna. Haleluja. Amen. Zakaj? Zato, ko dostkrat v naravnih stvarih zgubiš odnos z Bogom. Ker recimo, ko si ful zaskrbljen, zgubljaš Božjo moč. Zgubljaš mazil in pol delaš napake in pol delaš napačne odločitve. Če pa namaz, da padaš toliko daleč, da si v stresu, da bi pa skoč že z njim začel nekaj delati, pa nikoli do te točke nam prišlo, da bom v stresu in bom čist drugače živel. Amen. In bom imel druge rezultate. In bolj bom kreativen,
lažje me bo Bog vodil in tako naprej. Amen. In Bogu bom zaupal. Poglejmo si, kaj Jezus rekel tem v Janezu 16:22. Janez 16:22. Tako tudi vas sedaj objemlje žalost, pa zopet vas bom videl in srce vaše se bo radovalo in radosti vaše vam ne odzame nihče. In tisti dan me ne boste ničesar vprašovali, resnično, resnično vam pravim. Karkoli boste prosili očeta v mojem imenu, da vam, še enkrat prvo, karkoli boste očeta prosili, da vam v imenu mojem. Doslej niste ničesar prosili v imenu mojem. Prosite in prejmete, da bo radost vaša dopolnjena. Amen. Spravo, Bog hoče, da si ful vesel. Amen. In ne boš ful vesel, če računa nisi mogel plačati. Etko. Ne boš ful vesel, če ste zbajte van vrgali. Etko. Boš ful klavrno tam po ulici pričeval za Evsa. Ne, vesel boš ful, da si prosil Boga, pa da te uslišal. Amen. Da si bil nemogoče situacijo, ampak z Bogom, haleluja, si jo rešil. Haleluja. Amen. Ful boš vesel, da si dobil trikrat več, kakor si si mislil nazaj. Haleluja. Amen. Pa boš pa vesel. Ja, amen. Haleluja. In Bog hoče, da si ful vesel, da so tvoje molitve odgovorjene. Amen. In kako je tvoja molitva odgovorjena? Prid k očetu in pros v imenu Jezusa. A ste upazili ta ključ? Oni to niso mogli učenci. V Novi zavezi pa lahko, ker je Jezus plačal ceno. Da se to ti lahko priješ Jezusa, pokirokova stvar. In rečeš, oče, v imenu Jezusa, zahtevam to stvar, da se zgodi. Amen. Zahtevam moj račun, da se napolni. Amen. Zahtevam moje okoličine, da se spremenijo. Amen. Zakličam nov avto v mojo garažo. Amen. Kličem novo službo v moj življenj, haleluja. Kličem večji položaj, večji vpliv v moj življenj, haleluja. To vse lahko prosim, če te omenuje. Isto kot ozdravljenje, isto kot odrešenje, isto finance, haleluja. Amen. Amen. Haleluja. Ali to preveč, ne duhovno za vas? Uf. To troško vero. To troško vero, amen. Amen. Spravo, može biti malo otrok, amen. Amen. Se pravi, moj cilj je, da ne delaš sam. Amen. Kako delaš, ne delaš sam. Amen. Dej pred Boga vsako stvar. Amen. Ne se matrat, v kjerikoli službi si, ne se sam tam matrat. Amen. Povab svega duha, da te stavlja. Amen. Predaj Bogu stvari v molitvi. Haleluja. Amen. Lahko da te bo čist drugače vodil, kakor si videl 20 let. Lahko ti 30 let tvojega življenja v eno dnevo spremeni. Ti pošle eno osebo z drugimi vrati, ki se ti odprejo in boš čist na drugi poziciji lahko. Amen? A veste to, da v eno dnevo se ti lahko življenje čist obrne? Ja. Na bolj. Na bolj, ja. Ja. Na slabšo ne ramo. Lahko si samo en dan stran od največjega prodora v svojem življenju. Amen? Lahko si samo enega človeka stran. Lahko si samo eno idejo stran. Amen? Lahko pa še dve let moraš ustrajati v veri, kar je dva. In se pol en dan pojavil. Lahko pa napreduješ korak po korak. Amen? Ampak glavno je, da vse deli z Bogom, ne biti sam. Amen? Amen. Recimo se do, ne nad sam delati. Amen. Glavnem, a vam je všeč tukaj, ki prav, da bo vaša radost dopolnjena. A ni to? To je pa res antireligiozno. Ker tukaj pa ne piše za to, da boš čez trpljenje pa muke še bolj duhoven. Ampak ne, Bog ti hoče vse, da boš ful vesel. Haleluja. A veš to, da jaz sem poslušal te ene, ki so multimilionari, ki imajo žene, zato, da grejo zapravljati, da vsi vidijo, da so oni bogati. Zaradi njihovega imidža. In pa te ženske, kako je vse žel, ki spod nikoli odprejo. Ker nimajo cajta, spod pogledati se.
Ker kako bolj se Bog hoče z nami hvaliti. Bog se hoče hvaliti s tabo, kako hodeš po ulici. Ne, da si vas zaskrben, kako boš zdaj svojemu otroku lahko nove superge kupil. Pa pol, kako boš pa lahko šel na more letos, ker se vse to podržil, pa zdaj evro na Hrvaškem. Ali nekaj. A razumeš, Bog hoče, da si ti ful vesel, kako po ulici hodeš. Kaj je dobro? Amen? Amen. In kako se to zgodi? Tako, da so odgovorjene tvoje molitve. Ti moraš sprejemati odgovore na svoje molitve. V tem se Oče poveličuje. Amen? In pol je naša radost plavlja. Kaj je dobro? Jezus se hoče hvaliti s tabo. Amen? Amen. To vedno me pred očmi, da ti si reklama za Jezusa. Amen? Amen. Kako ti zgledaš, se opraš. Tako kot zjutraj, David, ko najprej na Jezusa pomisliš, pa se v špegu poglej, pa moraš zgledati zdaj tako, kot je Jezus. Okay? Ne smeš zgledati pol, ko ne je kakup nesreče. Ko se pogledaš v špegu, moraš gledati. Jev se v meni, halilo, danes vse mi bo uspeli. Amen. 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 Danes česar, ko se bom dotaknil, bo blagoslovljeno. Amen. Amen. Dorkol bo v stik z mano prišel, bo blagoslovljeno. Amen. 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 Kogarkol se dotaknem, bo ozdravil. Amen. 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 Kdorkol bo 10 metrov do mene prišel, bo ozdravil. Amen. Amen. Razumeš, pač pa je do konca. Amen. Haleluja. Kjerokol stvar se bom vklopil, bo to blagoslovljeno. Amen. To nam pripada, cirko. Ko Bog se hoče s tabo hvaliti. Haleluja. Amen. Amen. Se pravi, to je pa ful dobra vizija, kjer jo ti sam ne moreš izpolniti. Rabiš svetega duha. Amen. To je pa the best. Se pravi, to je več, kakor sva jaz in ti sama v svoji moči zmožna narediti. To je pa, zato pa sva predala vse Bogu v molitvi, da On če znajo, lahko deluje. Amen? Ja. Zato je pa rekel, ker sem slaboten, sem močan. Ja. Dajmo si še tretjo stvar pogledati. Življenje, ne molitve. Še zadnja stvar za danes. Kaj se ti zgodi, če ne greš na randi z Jezusom? Zaskrbljenost. Anksioznost. Ne vem, kjero besedo bi zbral. Ampak toliko sem presenečen, tako, ker slišam ljudi, ki mi govorijo ne vem, o izgorelosti, o zaskrbljenosti, o anksioznosti. In ne veste, kaj je prva stvar, ki jim zdravniki dajo? Tablete. To je katastrofa. Prva stvar, ki bi mogel dati, bi bilo Filipijanom 4.6. Okay. Filipijanom 4.6. Poglejte si tole. Recept proti anksioznosti. Nič ne skrbite. Haleluja, to je zapoved, haleluja. Ni, to je isto, kot če bi pisali ne krabi. Amen? Amen. Eko, če bi ti zdaj šel krast, bi se ful slabo počutil. A skrbiš pa lahko, kaj? A to pa ja, kaj? Ja, ne, tudi to je zapoved, amen? Amen. Ne krast. Ne skrbiš, haleluja. Temveč, kako je pa to možno zdaj, da ne skrbiš, kako je možno? Temveč v vsem naj se Bogu naznanjajo želje vaše v molitvi. Amen? Cerkev, se pravi, kad ti svoj um analiziraš, pa ti skrb pride, se ne sekirati, ne skrbeti, da skrbiš, ampak jo samo predaj tako Bogu v molitvi. Haleluja. Amen. In to je trening, haleluja. Jaz sem se to učil še, ker sem se z avtobusom vozil po Ljubljani. In pol sem videl, da imam 100 skrbi na eni poti med mojo bajto, pa tja, kamer sem šel na delovno mesto, ko sem se pelil, sem opazil, da samo v roku 25 minut vožnje z avtobusom sem vsaj 10 ali 15 stvari mogel dati v molitev med vožnje. Tako lahko to, v eni kratki progi z avtobusom toliko skrbi imam, kar sem začel malo analizirati svoje življenje. In potem sem se naučil, tako, kar skrb pride, jo povem njemu, haleluja. Amen. In takrat zapusti moj um in gre v njegove roke, haleluja. Amen.
In jaz več nisem zaskrbljen, haleluja. Ker verjamem, da on skrbi zame. Amen? In, in cerko, če mi dva lahko cel dan skrbiva za eno stvar, pa lahko tudi verjamava cel dan za eno stvar. Amen? Samo za meni ploščo, skrb pretvoraš v vero. Kako? Skozi molitev. Molitev je pa kaj? Da predaš Bogu, da mu poveš, kaj te muči. Amen? Mu reči, Bog, tole stvar zdaj, ki sem skrbel, daj mu tvoje roke. Hvala, da si, na, da si že najdel rešitev za me. Amen? Hvala, da imam že odgovor, ki si ga ti priskrbel za me. Haleluja. Hvala, da bom slišal pravo stvar. Da bom na pravem mestu, pravem času. Hvala, da si že najdel rešitev za me. Se pravi, nič ne skrbite, temveč v vsem, naj se Bogu naznanejo vaše želje v molitvi in prošnji z zahvaljevanjem. Amen? Se pravi, nikoli ne imeti shopping liste pred Bogom, ne da bi se zahvaljeval za to, kar si ga prosil. Amen? Če se nisi zahvalil, pol nisi bil v veri in se ne bo zgodil. Se pravi, ti vedno, kar si karkoli Bogu povedal, zaključi z zahvaljevanjem. To je ful, to je res, to je velika moč. Da mu poreči, ej, hvala ti, Jezus. Hvala, da si mi zdaj poslušal. Hvala, da vse, kar koli sem te zdaj prosil, se mi bo zgodil. Hvala ti, Jezus. Amen? To je ful moč, to je res, wow, ej. In kaj se pol zgodi, vrstica 7. In mir Božji, ki presega ves razum, bo čuval in ohranil srca vaša in misli vaše v Jezusu Kristusu. Se pravi, zdaj, haleluja, kaj se zgodi? Anksioznost ne more priti v tvoje srce. Amen? Stres, izgorelost ne more priti v tvoje srce. Zakaj? Ker tle Božji mir. Amen? Zakaj? Ker so skrbi ful dalec ravno tebe, v Božji krog. In zdaj, zaključ pa v 8. vrstici. To so pa čuvaji, ki si jih moraš dati. Te čuvaje moraš imeti na vratih svojega uma, da ne spustijo not sovražnika. Sicer pa bratje in sestre, kar je resnično, zdaj 8 čuvaje, prvi, to, kar razmišljaš, a je resnično? A le ne laži razmišljaš? A je resnično? Kar je čestito? Se pravi, da je to, da ima neko čestito pomeni, da ima neko vrednost v sebi. Da ne razmišljaš praznih stvari. Ne razmišljaš neumnosti, ampak da ima to neko vrednost, kar razmišljaš. Kar je pravično. A je ta stvar pravična, kar jo razmišljaš? A je čisto, kar je čisto, haleluja. Kar je ljubeznivo, haleluja. A to, kar razmišljaš, a je ljubeznivo, haleluja. A je sloveče? Se pravi, a je to vredno slave? A je to neki, wow, ej, to pa je slavna stvar, kar zdaj razmišljam. Če je kakšna čednost in če je kakšna hvala, to premišljajte. Se pravi, te stvari na koncu ti pa ohranijo, da sovražnik ne more spet pridati, pa te obsest s krvmi pa problemi in pač si daj te čuvajno. Jaz sem si Filipljanom 4:6-8 po moje ene pol leta memoriziral, ker sem čuval svoj um pred tok skrbni. In pač sem jih imel tam, ker sem bil zapisano mizo napisane, ker sem šel ven iz hiše, sem jih imel v žepu noter. In pol najvažnejše je pa, da, da v molitvi to vklopaš not kot del svoje molitve. In pol preverijo svoj um. Haleluja. Amen? Hvala ti, Jezus. Oče, hvala ti, da mi se odločamo, da, da gremo na randi s tabo vsak dan. Oče, samo na danes večer, da ne gremo spati, dokaj se še s tabo ne srečamo. Da tudi, ko smo že pod kotrom, pod dekono, da še s tabo se družimo. Haleluja. Jaz, da vse predamo tebi. Haleluja. Da smo močni v duhu, Oče, da ne pademo v skušnjavo, haleluja. Ker duh je voljan in ne bomo pustili mesu, da nam vlada, haleluja. Ker mnogo zmore goreča molitev ljudi, ki poznajo Jezusa in so upravičeni z njegovo pravičnostjo, haleluja. In Oče, molim, da vse, kjerkoli imamo, živimo v pomankanju, kjerkoli nam manjka, Oče, molim, da pridemo k tebi in te prosimo v imenu Jezusa. In se ti pozahvalimo, da imamo to, haleluja.
Oče, ne bo naša radost, ne bo tvoja radost dopolnjena v nas. Da bomo toliko veseli, da bo vsi hoteli imeti Jezusa. Da dobimo odgovore na svoje molitve v imenu Jezusa. Oče moj, da ni več primanjkljaja v nas. Mi govorimo, moj Bog bo priskrbel vse moje potrebe v Jezusu Kristusu. Oče, predajamo vse skrbi stran. Nočemo biti pod oblakom skrbi. Nočemo skrbeti za jutrišnji dan, haleluja. Oče, v imenu Jezusa, vsaka slaba navada za skrbljenosti, oče, vsako breme skrbi ne zdaj odpade v imenu Jezusa. Nočemo biti neverniki, ker neverniki skrbijo. Ti si rekel, Jezus, vse to skrbijo neverniki, kaj bo oblekel, kaj bo jedel, kaj bo pil. A mi smo tvoji otroci in če se čuvaš, vrabce, da noben brez tvoje vednosti dol ne pade. Koliko bolj skrbi za nas, haleluja. Haleluja, naš Bog priskrbi. Naš Bog bo poskrbel vsako vašo potrebo. Po svojem bogatstvu in svojih slavih v Jezusu Kristusu. Haleluja. Jezus, lomo vse skrbi nad sabo. Haleluja, v imenu Jezusa. Lomo vsak miselni vzorec za skrbljenosti v imenu Jezusa. In ga menjamo z vero. Jaz, mi ti verjamemo in se ti zahvaljujemo, haleluja. Haleluja, da si že vse pripravil za nas. Oče, hvala ti, da bomo slišali tvoj glas, da bomo na pravem mestu, v pravem času. Jaz, da si poslal ljudi v naš življenje, da urejaš okoliščine v naših življenjih. Hvala ti, Jezus, da smo v centru tvoje volje, haleluja. In oče, ne bo naš um zdaj opran v krvi Jezusa. Ekran naše domišlje ne bo čist, haleluja. Da je noč samo, ker je resnično, čestito, pravično, čisto, ljubeznivo, sloveče, čedno in vsaka hvala, oče. To razmišljamo v imenu Jezusa. In tvoj mir čuva naše misli in naša srca v Jezusu Kristusu. Haleluja. Amen. Amen. Haleluja. Hvala ti. Amen. Amen. Gremo naprej v nove zmage z Jezusom.